Pozdravljeni. Enzo Ferrari je nekoč dejal, da z aerodinamiko se ukvarjajo oni, kateri niso sposobni napraviti motorja. A danes se bomo pogovarjali o družini bolidov Ferrari 126C, kjer je bila ta njegova trditev postavljena na laž. Na začetku bi vas rad spomnil, da mnogi izmed nastopajočih v tej zanimivi zgodbi o družini 126C imajo svoje prispevke, kjer so raztolmačene razne legendarne zgodbe, katere bi lahko zanimale marsikoga izmed vas. No, najdete vse bližnjice seveda v opisu kot ponavadi. In preden začnemo z razlago, kaj pravzaprav se je dogajalo v skuderiji Ferrari tam v začetku 80-ih let, je treba razložiti tudi, kaj pomeni ta skrivnostna šifra 126C. Tradicionalno pri skuderiji Ferrari so družine svojih bolidov poimenovali po določenih merah, po določenih lastnostih, ki so jih imeli motorji. In tudi tu v tem primeru ni nič drugače. Družina 126C je prva družina bolidov v skuderiji Ferrari, katera ima turbomotor. In ta turbomotor je imel 6 cilindrov, kot med cilindri je bil pa 120 stopinj. Vzeli so vrednost kota, odbili ničlo proč, dodali tisto šestico in od tu izhaja 126. Črka C pa simbolizira italijansko besedo competizione ali tekmovalnost v slovenščini, tako da nam je znano, od kod ta skrivnostna šifra. Seveda, poleg tega boste zapazili še druge črke, številke ali kombinacije obeh, ampak te bom razložil postopoma v nadaljevanju tega posnetka. Seveda, preden začnemo s prvimi predstavniki te družine, je treba tudi razumeti, zakaj so se sploh lotili pri skuderiji Ferrari ta projekt. Namreč dobro je znana zgodba, da leta 1979 so pri skuderiji Ferrari osvojili naslov svetovnega prvaka med vozniki z Jodijem Scheckterjem in med konstruktorji. Seveda, bolid je bil znani 312 T4. A problem je v tem, da v tisti sezoni Ferrari 312 T4 ni bil najboljši bolid na štartnem razporedu. Na začetku sezone je bil to Ligier JS11, v končnem delu sezone pa Williams F2W07. Pri Ferrariju so imeli to spretnost, to zaslugo in to srečo, da so bili v najboljši formi v pravem trenutku in seveda zasluženo osvojili oba naslova. A v sezoni 1980 so tisti nasprotniki naredili ogromen korak naprej. Ferrari 312 T5 je bil pa pod vsemi pričakovanji, tudi tistimi najbolj skromnimi. A treba je dodati nekaj. Izvor družine 312 T sega v sezono 1975. Leta 1980 je bil celoten projekt izjemno zastarel. Zato ni čudno, da pri skuderiji Ferrari so se odločili iti korak naprej z novo družino bolidov. In seveda, ker je bila nova družina, je zahtevala tudi nov motor in ta mora odpraviti vse tiste hibe, ki jih je imel predhodnik. In ker govorimo o dobi, kjer je prišla na površje tako imenovana epopeja bolidov s stalnim efektom, ploščati 12-valjniki niso imeli več prostora. Namreč, ker je bil motor ploščat, kot med cilindri je bil 180 stopinj, praktično ni bilo prostora, kako zavihati tisto dno navzgor, da bi dobili tako imenovani talni efekt. Zato so se odločili na tisto drastično spremembo, turbomotor, kateri je imel polovico manjšo prostornino in praktično obliko V, ne pa ploščato. In od tu nastane ta serija bolidov, katere zgodbo bom začel pripovedovati sedaj. Mnogi mislijo, da je prvič nastopil na dirki Formule 1 Ferrari 126 CK leta 1981, kar je delno res.
Prvič ga vidimo že na treningih za veliko nagrado Italije leta 1980, kjer je bil bistveno hitrejši kot Ferrari 312 T5. A tako neokreten, tako težko vodljiv, da so ga raje potisnili malce na stran in začeli z razvojem, da bi odpravili tiste, recimo temu, otroške napake na tem bolidu. A če pogledamo njegove linije, bomo kaj hitro spoznali, da je izjemno podoben Ferrariju 312 T5. Narisal ga je isti inženir Mauro Forghieri. Le da gre za bistveno, bom rekel, manjši bolid, kateri ima manjši motor in zaradi tega so vse strukture nekako manjše, a da bi bilo kaj revolucionarnega na njem, ne smem reči. Tudi vidimo tisto tendenco pri Ferrariju, da ne posvečajo kakšne velike pozornosti podrobnostim, kot so ogromne glave zakovic na raznih aerodinamičnih profilih, kar z današnjega zornega kota je precej čudno. In čeprav v letu 1981, ko prvič vidimo na progi, ta bolid je bistveno boljši od svojega predhodnika, ima kar nekaj hudih napak. In prva napaka tega bolida je izjemno robat turbomotor. Kot prvo je imel izjemno dolg zamik turbine, se pravi tisti čas, kateri je potreben, odkadar voznik stopi na stopalko za plin, dokler se pritisk izpušnih plinov poviša do tiste stopnje, da turbina začne opravljati svoje delo. In seveda, mnogi so pričali o tem, da je bil ta zamik lahko tudi 2,5 sekunde. In druga hiba tega robatega motorja je bila ta, da je bil graf njegove moči, ko je enkrat turbina prijela izjemno strm navzgor. Kaj je to pomenilo v poenostavljenem primeru? Ko je voznik stopil na plin, v prvih 2,5 sekundah je imel na razpolago tam od dobrih 120 konjskih moči do nekje 200, po tistih 2,5 sekundah približno v naslednje pol sekunde se je pa znašel nad 450 konjskih moči, kar je bilo izjemno brutalno. Zato v sezoni 1981 vidimo dva različna predstavnika bolida 126C. 126CK, kateri je imel motor gnan s turbino KKK, od tod ta šifra, in 126CX, kateri je imel kompresor Comprex. Razlika med turbino in kompresorjem je v tem, da kompresor je gnan s pomočjo glavne gredi, zniža maksimalno moč, a nima tiste zmude, je bistveno bolj vodljiv. In druga točka, kjer se moram ustaviti, je tehnologija, ki so jo rabili pri izdelavi šasije Ferrarija 126CK. Ta ni bila nič različna od tiste, kar smo jo videli pri Ferrariju 312T. Cevi, katere so bile ojačane z ploščami. Tehnologija stara najmanj desetletje in to govorimo v sezoni 1981, ko smo videli pri McLarenu MP4, kasneje MP4/1, katera je bila prva šasija z ogljikovih vlaken. No, pri Ferrariju so bili, kot sem povedal, bistveno za tem. Ta šasija še zdaleč ni bila dovolj toga, da bi lahko zdržala tisto brutalno moč turbomotorja, kateri je praktično zvival to strukturo in je bilo potrebno kar ogromno spretnosti strani obeh voznikov, da sta lahko to obvladala. In ni še dovolj. Ferrari 126CK je imel tudi aerodinamično hibo. Kasneje je Harvey Postlethwaite zračunal, da Williams F2V07 je imel kar precej več aerodinamičnega oprijema, kot ga je generiral Ferrari 126CK. Ocenil je, da Ferrari je imel približno 25 do 30% tistega aerodinamičnega oprijema, kot ga je imel Williams v sezoni 81, kar nam nekako pove, kako aerodinamično hibo je imel. Če ste opazili, mnogokrat Gilles Villeneuve je drsel po vseh 4 kolesih iz ovinka. To pa zaradi tega, ker je bilo potrebno kar nekaj več hitrosti, da je talni efekt sploh začel delovati in tako prilepil bolid na tla.
Gilles Villeneuve, ki sem ga malo prej omenil, je ta bolid imenoval enostavno rdeči Cadillac in izkazal se je v bistvu na tistih progah, kjer aerodinamika ni prišla do izraza, naprimer na veliki nagradi Monaka, in na tistih progah, kjer so bile ravnine tako postavljene, da ga drugi niso mogli prehiteti. Govorim o španskih Arami in seveda tudi na veliki nagradi Avstrije. Na Österreichringu je bila podobna situacija. A zadeva se je spremenila leta 1982. Mauro Forghieri je prepustil mesto že omenjenemu Harveyu Postlewhiteu in ta je vzel projekt 126CK ter ga popolnoma spremenil. Prvo je spremenil način, kako so zgradili samo šasijo. Bolj modern koncept, kjer vidimo že kompozitne materiale v sendvič ploščah z satovjem vmes, ne še na nivoju Meklarna, ki sem ga omenil malce prej, ampak vseeno velik skok naprej, bistveno bolj toga šasija. Vidimo tudi, da razne podrobnosti so bistveno bolj izdelane, kot smo videli na predhodniku, a kar je bolj pomembno, ta bolid je lahko v polno izkoriščal brutalno moč svojega motorja. In po mojem osebnem mnenju, Ferrari 126C2 je bil izjemno hiter bolid, kateri pa je, po mojem mnenju, najbolj morilski bolid v celotni zgodovini Formule 1. Spomnimo se samo Gillesa Villeneuva, spomnimo se nesreče, ki jo je doživel Didier Pironi in končal svojo kariero v Formuli 1, a ne smemo pozabiti niti na nesrečnega Riccarda Paletija, kateri je priletel v bolid Didierja Pironija, kateremu se je ustavil motor na štartnem razporedu velike nagrade Kanade. Enkraten bolid, dokler vse, kar se tiče aerodinamike, je delovalo tako, kot je treba. A ko se je porušila ena sama zadeva, so praktično sledile tragedije. Zato moramo tudi razumeti, da po sezoni 1982 so vsi v Formuli 1 spoznali, da bolidi s stalnim efektom so postali res preveč nevarni. In tudi zaradi tega je Ferrari 126C2 v tem primeru mejnik. A ni dovolj. Ferrari 126C2 je mejnik tudi zaradi ene druge zadeve, katera je zanimiva. Namreč, ta bolid je prvi bolid s turbomotorjem, kateri je osvojil naslov svetovnega prvaka, čeprav boste morda zasledili v marsikaterem viru, da se je to zgodilo naslednje leto, ko je Nelson Piquet osvojil med vozniki naslov svetovnega prvaka. A kolikor je meni znano, sta naslov med konstruktorji in med vozniki še zmeraj enakovredna, zato lahko štejemo ta primat Ferrariju z modelom 126C2. In tu bi rad omenil še eno zanimivost, ki smo jo videli kot izzivanje strani Enza Ferrarija na veliki nagradi Long Beacha, ko smo lahko videli Ferrari 126C2 z čudno postavljenim profilom na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju. Vidimo dvojni profil, a ne enega za drugim, temveč enega poleg drugega. Sveda, bolid je bil diskvalificiran, šlo je za izzivanje, znana vojna med FISO in FOCO, a o tem kdaj drugič. Za sezono 1983 je na začetku Harvey Postlewhite napravil drugo izpeljanko znanega C2, to se pravi C2B, katero spoznamo praktično po ogromnem zadnjem aerodinamičnem profilu. Legalnem, ne takem, kot smo videli v Long Beachu, a praktično s tem profilom je nadoknadil 50% tistega, kar je izgubil s tem, ko so zapovedali uporabo ravnega dna v Formuli 1. In tako René Arnoux kot Patrick Tambay sta bila fantastična s tem bolidom. V velike nagradi Velike Britanije smo videli 126C3, oba sta skupaj dosegla 4 zmage. Ferrari je bil znova prvak med konstruktorji, a zgodilo se je nekaj, kar še danes pravzaprav sam ne razumem. Kako je možno, da ekipa, katera osvoji suvereno naslov svetovnega prvaka med konstruktorji, ima med vozniki kandidata na 3. in 4. mestu.
Mislim, da je to bilo nekaj skrivnostnega pri Ferrariju, kako jim je to uspelo. Sveda, zasluga gre tudi malce nezanesljivosti, a vseeno čudna zgodba, kako jim takrat ni uspelo vsaj z enim voznikom poseči v boj za naslov svetovnega prvaka. In seveda, bolid kot tak nekako v pričakovanju, v tistih mejah normale, tistega, kar bi lahko Scuderia Ferrari zahtevala od svojega projektanta. A sledila je sezona 1984, kjer vidimo zadnjega predstavnika te družine. Ferrari 126 C4. Kateri po svoje sploh ni bil sam bolid, ampak ponovila se je zgodba, katero sem začel na začetku tega prispevka. Tehnologija je šla bistveno naprej in rad bi vas spomnil, da v sezoni 1984 je McLaren pokazal McLaren MP4/2, kateri je imel turbo motorje TAG. In tu ni bilo konkurence, Ferrari je bil zopet zastarel, potrebno je bilo razvijati nekaj novega, vpeljati novo družino, da bi dosegli tisti korak z vodilnimi, kateri so šli naprej. In seveda, Michele Alboreto je dosegel zmago v Zolderju v Belgiji, znanem kraju, kjer je pred nekaj leti umrl Gilles Villeneuve. A nekako to je bil tudi zadnji svetu trenutek celotne družine Ferrarija 126C, kateri je po sezoni 1984 odšel v zgodovino. A tudi, če ni imel nekih tehničnih novosti, nekih inovacij, kateri bi ga vpisali v zgodovino Formule 1, je zasluženo ta družina med tistimi mejniki v tistih znanih 80-ih letih, kjer je zaključila obdobje bolidov s stalnim efektom in nekako odprla epopejo bolidov s turbomotorjem, kateri so ostali v Formule 1 do sezone 1988. Toliko o tej zanimivi družini bolidov, hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.